Hvala za besedo. Zdaj, jaz Ljuba Germiča ne poznam samo kot sodelavca v tem državnem zboru. Tam v 90-ih letih sem ga imel priložnost spoznati tudi kot svojega učitelja. Učitelja kemije na gimnaziji. In takrat, ko je v tretjem letniku prišel k nam in naenkrat nekako dvignil standarde, ki jih je želel od dijakov v znanju kemije, in kemija je bila tedaj in verjamem, da tudi danes zanj vse, smo se tisti dijaki, ki smo bili mogoče malo bolj družboslovno talentirani, temu uprli. In jaz se spomnim, da sem bil takrat med organizatorji enega dijaškega punta proti temu groznemu profesorju Germiču, ki od nas terja tako visoke standarde znanja kemije. No, v tistem puntu je zmagal Ljubo Germič, ampak moram reči, da verjamem, da najino vzajemno spoštovanje izhaja iz tiste bitke. Danes sem te misli o tem dijaškem puntu zapisal na Facebooku in moram reči, da se je javilo kar nekaj ljudi, naših takratnih sošolcev, ki so vsi po vrsti Ljubotu priznavali odlične pedagoške kakovosti in pa nesporno to, da je velik človek. Ena je zapisala, da je trepetala pred tem, da Ljubo Germič pogleda v redovalnico, da je trepetala pred slabo oceno, ne toliko zaradi slabe ocene, kot zaradi ponižanja, da bo profesor Germič to videl. Prosila me, da ti sporočim, da bo novembra doktorirala iz kemije. Takrat se je Ljubo Germič izkazal kot strikten, premočrten in pravičen človek. Sam kljub temu puntu nikoli nisem imel na šoli, tudi pri njegovem predmetu ne težav, kvečemu sem razumel, da je iz nekega konflikta, iz nekega boja na nasprotnih bregovih zaraslo neko spoštovanje. In to mi v mojih očeh ustvarja Ljuba Germiča tudi kot velikega politika in velikega človeka. Zato ga bom danes podprl. Naj pa povem še nekaj o političnih razmerah, ki so nas vse skupaj pripeljali v to situacijo, v kateri smo. Jaz se nisem želel razpada levega trojčka, odkrito povem, da izstop stranke Zares iz koalicije obžalujem. Jaz sem, ne glede na mnoge razlike med strankami levega trojčka, ne nazadnje, pa sam čutim tudi mnoge razlike v poslanski skupini, ki ji pripadam in v tem pravzaprav vidim bogatstvo demokratičnega boja, sposobnosti na dialog in seveda tehtanja med različnimi mnenji in različnimi rešitvami. Zato trdim, da je ta stran parlamenta absolutno boljša kot tista, ki bo, mora biti, slovenski javnosti pokazala odločnost, monolitnost, enotne rešitve, prav nič konflikta, v bistvu pa bo prinašala neko temno, sivo enoumje. V to politično situacijo nas je vse skupaj pripeljalo neko ravnanje, za katerega smo odgovorni prav vsi v tej dvorani in prav vsi v naši vladi. Na začetku tisto, kar najbolj bode v oči tudi ob današnjih razpravah, je to, da imamo mi edini prav in vi imate edini narobe. In obratno. Vi imate edini prav, do leta 2008 je bilo vse zlato, po letu 2008 je vse navadno sranje. Optika, ki temu parlamentu očitno onemogoča oblikovanje neke odgovorne politike, ki bi znala prestopati bregove, ki bi znala mogoče sklepati tudi pametne kompromise in med političnimi nasprotniki uveljaviti tisto spoštovanje, ki bi med nasprotniki moralo obstajati. Oprostite, ker sedaj solim pamet temu visokemu zboru, ampak jaz sem prepričan, da v vsakem razredu vsake slovenske srednje šole, ko se dijaki pogovarjajo o skupnih interesih, o skupnih potrebah, o nekih majhnih bojih zoper njihove profesorje, premorejo več medsebojnega spoštovanja in več treznosti in odgovornosti za to, da skupne cilje dosežejo. Mi v tem parlamentu očitno nismo sposobni oblikovati niti identifikacije tega, kar vsi skupaj kot skupnost, kot Slovenija potrebujemo. In zato, če tudi sem sam intimno povsem naklonjen predčasnim volitvam, moja žena vam lahko to potrdi, vam moram povedati, da je postopek jasen, ustavne,
z ustavo zajamčene možnosti tistih, ki želijo to oblast čim prej zrušiti, pa ustavno zajamčene in zagotovljene. Jaz vas vabim, da pokrenete postopke, ki jih ustava zato predpisuje, sam pa med tem. Tudi zato, ker ne verjamem, da smo vsi enaki, ker če tudi kdaj delim ostra mnenje o tem, da je ta vlada kdaj pa kdaj tudi slaba, da je storila mnogo nedopustnih napak, da je marsikatero stvar naredila bistveno drugače, kot bi si osebno želel, vendarle ta oblast svetlobna leta, če nič drugega, vsaj po dobrih namenih pred tistim, kar se Sloveniji danes obeta.